Novomeško kegljansko društvo Vodnjak je praznovalo 10 let zglednega delovanja. Pred leti so uspešno prenovili kegljišče, ki je danes dom ne le novomeškemu klubu, ampak tudi nekaterim lokalnim, ki nimajo svojih prostorov. Ob praznovanju obletnice so se jim pridružili številni, ki se z veseljem in redno vračajo na njihovo kegljišče. Trebanjski klub svojega kegljišča nima. Zato smo se združili z Vodnjakom. Moram reči, da imamo zelo lepo sodelovanje. Tudi pomagamo en drugemu. Naš klub ima zelo lepe uspehe. Lani smo bile druge v prvi B državni ligi. Mi smo rasli skupaj s tem klubom, in zdaj smo že tako daleč prišli, da imamo že dolenjske prvake med upokojenci. Od nas je širilo po drugih odstop čez straže in pol so začeli Škocje in Dolenjske Toplice so začeli kasneje igrati. Tukaj pa je tudi dom kegljanskega kluba iz Krškega, medtem ko so se praznovanja udeležili tudi njihovi prijatelji iz Karlovca. Danes kegljansko društvo Vodnjak deluje zelo uspešno. 380 celo članov, 105 registriranih tekmovalcev. Tako da je res kegljanje s tem kegljiščem dobilo nove razsežnosti v Novem mestu. Morate računati, da imamo 2 kegljišča v Novem mestu, kar je kar nenavadno. Tekmovalni uspehi še zdaleč niso vse, odlikujejo jih tudi organizacijske veščine. Želimo si priti v višji nivo, ampak kljub temu je pa le naš cilj, glavno je to množičnost, rekreacija, se pravi, da poskušamo čim več ljudi navdušiti za kegljanje. Najzaslužnejši za današnje uspešno delovanje kluba pa je zagotovo Tine Jerman, ki je od jutra do večera prisoten na kegljišču. Sicer pa so ob tej priložnosti izpod rok podžupana Matije Škofa prejeli tudi priznanje novomeške občine za odlično dosedanje delo.